Gente, živijo, teden številka 2. Ok, prejšnji teden smo malo več delali, zato začnemo danes bolj na easy. Manj bomo zadelati, bolj prijetno. Samostojno delovno zvezko na strani 90 začnemo z Južno Ameriko. A ja, pozabil, novi logo imate, ja, da bo bolj pregledno vse na YouTubu. Sem se potrudil, evo. Tako da tudi jaz delam. Upam, da vam ni dolg čas, da ni hudo biti doma. Nič, gremo delati. V glavnem, stran 90, CDZ. Tule imate Južno Ameriko, zemljevid. In tole je lahko. Pri legi morate torej napisati, kjer leži. Glede na ekvator in glede na izhodiščni poldnevnik. Torej, severno ali južno od ekvatora in vzhodno ali zahodno od izhodiščnega poldnevnika. Zbrskate po Googlu, kakšna je površina Južne Amerike, koliko ima prebivalcev, no in potem iz tega izračunate gostoto prebivalstva. Torej, število prebivalstva delite s površino. Poiščete najvišji vrh Južne Amerike in najdaljšo reko. Potem pa obrnete list, stran 92, in pogledate države, ki spadajo v Južno Ameriko. Oglejte si nekaj znamenitosti, potem pa kliknete na link, ko je v spletni učilnici, in vadite, katere države, kje ležijo. Tole smo že rekli, da bomo enkrat morali znati, tako da ni pa nič zahtevnega. Malo za preganjanje dolg časa. Ok, se slišimo jutri spet.